Sam sem imel to srečo, da sem lahko kot otrok veliko krat pomežiknil soncu. In morju, in ribam, in školjkam, in prijateljem ob tabornem ognju. Nekateri pa te sreče nimajo. Ampak sreča ni plaha ptica. Sreča pride veliko krat naokrog. Skoraj vsak dan. Tako kot sonce. Samo pomagati je treba malo. In če boste, ne, ko bomo pomežiknili soncu, bo sonce vsak dan hvaležno podelilo nasmeh tudi nam.